kako se je začela razvijati metoda termoregulacije? Po logiki. Poglejte, narava je logična zadeva, kjer vlada samo en zakon. Zakon vzroka in posledice. To je tako enostavno. Vsak ve, da če se bomo s kladivom udarili po prstu namesto po žeblju, bo posledica to, da nas bo bolelo. Tako enostavno je to. Poglejte, in kar se tiče termoregulacije telesa, telo največ energije, največ moči porabi prav za vzdrževanje pravilne telesne temperature v notranjosti telesa. Če upoštevamo dejstvo, da smo ljudje, bitja, kateri lahko živimo v najbolj ekstremnih temperaturnih pogojih in naše telo še vedno deluje. To utemeljim s tem, da ljudje lahko živijo v Sibiriji na minus 40, minus 50 stopinj, pa je v notranjosti telesa še vedno tam cirka 37 stopinj. Se pravi, da v teh primerih mora telo vklopiti vse sisteme gretja, da zagotavlja pravilno notranjo temperaturo. Enako tudi ljudje lahko živijo na 40-50 stopinj plusa, v poščavah, v najbolj ekstremnih primerih, pa je vedno temperatura v notranjosti telesa spet 37 stopinj. V teh primerih mora telo vklopiti in intenzivno delati vsi sistemi hlajenja v telesu. To se imenuje termoregulacija telesa. Kako pa vemo, da smo bolani? Ali pa če gremo na začetek, kako vemo, da so naši otroci bolani? Kaj najprej opazimo? Ja, vročino imajo, ne? Imajo povišano temperaturo. Tako se odražajo na začetku vse bolezni. In kadar je temperatura povišana, spet telo vklopi vse sisteme hlajenja. Zato, da zniža povišano temperaturo na normalo. Zdaj pa, kako se je pa začela razvijati prav metoda termoregulacije? Moja žena Irma je bila na začetku svoje kariere medicinska sestra. In kot medicinska sestra je imela pravico in predvsem dolžnost pacijentom meriti telesno temperaturo. Je ugotovila, da ko je merila telesno temperaturo, ta telesna temperatura ni bila enaka. In ker je stvar zanimala globje, je začela meriti telesno temperaturo pri pacijentih pod levo pazduho, na to istočasno tudi pod desno pazduho in je opažala, sploh da je bila ta temperatura lahko zelo različna. Sploh pri pljučnih boleznih je temperatura pod obema pazduhama lahko zelo različna. Ker je raziskovala naprej in so potem raziskovala naprej, smo začeli meriti temperaturo tudi v dimljah, v preponah. In tudi tukaj je pri različnih patologijah, pri različnih boleznih lahko temperatura zelo različna, zelo spremenljiva. Temperatura telesa se da meriti v ustih, v ušesih, v anusu, v vagini, ampak ker smo mi bolj praktični, merimo telesno temperaturo tudi v obeh komolčnih gubah in tudi v kolenčnih gubah, v kolenu, tukaj v pregibu. In lahko vam iz prakse povem, poglejte, doktrina, zdravstvo obravnava samo povišano telesno temperaturo, kadar je telo pregreto. Kaj pa, kadar je telo podhlajeno? Navajam samo dejstva. Poglejte, vsi onkološki bolniki, od prvega do zadnjega, sploh tisti v terminalnem stadiju, imajo telesno temperaturo največkrat tudi pod 35 stopinj Celzija. To je enako ali še neprimerno bolj patološko, bolj narobe, kot če je temperatura previsoka. In lejte, prav zaradi teh razlogov smo začeli razmišljati o temperaturi. Kako pomembna je temperatura telesa? Na kar smo se srečali in spoznali z našim razmišljanjem tudi vrhunske svetovne biofizike in biokemike, kateri so nam samo potrdili, tudi znanstveno potrdili,
naš način razmišljanja. No in sedaj gremo naprej in našo metodo smo pripeljali dejansko do znanstveno preverljive metode, katero sedaj, hvala Bogu, tudi poučujemo že na fakultetah širom sveta.